Lep pozdrav. Glede na to, koliko je tesnobnih stanj, depresije pri posameznikih, ki mogoče niti ne upajo povedati bližnjim, kaj se jim dogaja, smo se odločili, da povabimo pred kamero posameznico, ki prizna javno, da je bila kar 20-krat hospitalizirana v psihiatrični bolnišnici. Javno govori o tem, kaj povzroča depresija kot takšna. Kakšna je okolica, kako se doživlja te osebe in kaj konkretno se jim dogaja v telesu. Zatorej, če imate tudi vi kakršnokoli vprašanje, vas že zdaj pozivam, izkoristite ta našo telefonsko številko, gostjo, ki imate na voljo in jo poprašate, karkoli želite, ker navadno pokličete, počakate, ne, kaj bomo povedali, ravno zadnjih 20 minut, potem pa težje spravimo telefonski klic v eter. Zatorej, kar na plano, če boste imeli kakršnokoli vprašanje. Depresija, anksioznost, današnja tema, moja gostja pa gospa Barbka Šprug. Dobar dan. Dobar dan, pozdravljeni tudi vi. Ali je bila to kaj težko odločitev, da ste se odločili kar takole javno priznati, namreč ni tako enostavna stvar priznati, da si bil na psihiatrični bolnišnici. Verjamem, ampak meni je bilo to zgleda dano, meni je bilo to skozi v meni, da jaz nekega dne spregovorim o svoji izkušnji, ne? Zato, da bo drugim lažje. Pravijo, da moraš včasih iti skozi peko, da boš drugim pokazal na besa. Ne? Ampak vi ste šli skozi orang peko, 20-krat, gospa Barbka, je, kaj? Ja. Mladi ste, skoraj da istih let sva, ampak... Ja, res je. 20-krat. Kdaj se vam je začelo? Takoj po srednji šoli sem padla v depresijo. Pač nabralo se mi je, nisem nikomor povedala, da sem doživela psihično-fizično nasilje v srednji aranžerski šoli. In takrat sem se zaprla vase, nisem vedela, kaj se mi dogaja. Bila sem zelo, ne sam depresivna, ampak nisem več videla smisla. Sama sebi sem se dejansko zdela nevredna življenja, ne? In nisem vedela, kaj to je, samo s temi občutki mi ni bilo več zaživeti, ne? S temi čudnimi občutki žalosti, tesnobe in vsega skupaj, ne? Ampak bolj je bil ta občutek žalosti, zakaj se je vse to meni zgodilo, ne? Tista tesnoba, spomnim se primera, v bistvu očka, ki je povedal, da je 12-letna punčka čisto zaprta vase, da ima tesnobne občutke, torej ne srednja šola, v bistvu že tako mladi ja, imajo ja, te ampak, občutke. Ja, zelo verjetno mladi. Zaradi sovrstnikov ali kako? Ja, ampak predvsem zdaj, ko se soočam z ljudmi, ki hodijo k meni, ne, na posvet, se to dogaja že zelo hmalo, zdaj 8, 10, 12, 15 letni otroci, ne. Ja. Ja. Vsem tem se dogaja, zakaj? Zato, ker na plano prihajajo mogoče hitreje s svojimi čustvi, občutki, kot smo mi včasih, ki smo jih zatirali, ne, karkoli se nam je zgodilo. Ne. Torej, greva od začetka, res me zanima, kako potem človek, ki pride v to stisko, kako naj živi, kaj se mu dogaja v njemu v bistvu? In česa se poslužuje? Jaz vsakemu rečem, ne, takrat, ko sem se znajdla v stiski, seveda je moja mami poiskala pomoč uradne medicine, ne, torej psihologov, psihiatrov in vsega. Ampak žal, pač imam jaz nesrečno izkušnjo, da mi vse to ni pomagalo, kvečemu mi je škodovalo. Ampak spet rečem, to je moja lastna izkušnja, nekdo ima pa mogoče celo pozitivno. Ampak zato toliko opozarjam, ozaveščam, predavam po celi Sloveniji, da se ne bi še komu zgodilo to, kar se je meni. Nihče se z mano od teh strokovnjakov ni pogovarjal, torej da bi razreševali vzrok, da bi me kdo vprašal, kaj se ti je zgodilo, kaj je bilo, ne vem, v otroštvu, v mladosti, tako kot se jaz danes z ljudmi pogovarjam. Kako? In jih motiviram za naprej, da mi povejo cilje, ne? Ampak kako ne, na primer, če gremo na pogovore, prvo pridemo do verjetno vzrokov, zakaj se je nekaj zgodilo, kaj se je dogajalo v otroštvu. Ja, ampak jaz te izkušnje nisem imela. Ker jaz sem pa sama, hvala Bogu, še danes rečem, sem šla prostovoljno v psihiatrično bolnico in jaz nisem vedela, da je pač sistem oziroma igra taka tam, da dejansko, če ne obogaš pravil, da si kaznovan, ne, in to se je tudi pač meni zgodilo, ker sem sama dol prišla in so mi takoj ponudili zdravila in sem jaz rekla, da ne, ker sem prostovoljno prišla in takrat so me pač privezali na posteljo, to, da je bil takoj napad name, brez kakršnekoli, recimo, da bi se z mano pogovarjali ali bi mi vse obrazložili, Barbka, ti boš zdravila dobila zaradi tega in tega. Ne, takoj so me privezali, tako da je meni to zelo strašna izkušnja iz te psihiatrije. Ne. Kar pa še enkrat rečem, ne, če bi jaz takrat vedela in imela danes toliko možnosti, kako se rešiti svojih težav, se to ne bi zgodilo. Zdaj sem 8 let od tega, ne, zadnja 3 leta, ker imam podjetje svoje in delam v tej smeri ozaveščanja, svetovanja,
Danes mi je vse kristalno jasno, če bi nekdo z mano predeloval vzrok, kaj se je zgodilo v otroštvu, v mladosti in mi pač pokazal kakšne tehnike, poznamo danes avtogene treninge, nekomu pokazati tapkanje, drugemu pomaga recimo, zelo priporočam tudi eno zelo vrhunsko knjigo, Zdravilni kodeks, napisala sta ga dva zdravnika. Imate tudi vaje, ogromno vaje, kako se soočati. Vedno se je treba vprašati, ne? Vedno se je treba vprašati, zakaj je ta občutek, ki se nam je sprožil, se je zgodil, ne? Zakaj? Ali nam koristi ta občutek, ta misel, ne? Ker velikrat se pravim, to so taki majhni koraki, pa lahko naredijo velike spremembe pri človeku. Torej, omenili ste torej, avtosugestivne treninge. Tudi mi v bistvu oddaji spoznavamo veliko tehnik. Zmeraj rečem, ni vse za vsakogar, ne? Res je pač enako. Spoznavamo, kaj je na trgu. Vi ste se, ali ste se posluževali tapkanja, ne dolgo nazaj smo imeli? Jaz vam moram povedati, da jaz, takrat, ko sem šla dol iz vseh teh psihiatričnih zdravil, ker mi je pod zdravili odpovedovalo celo telo, je bila moja prva misel delo. Jaz nisem poznala vseh teh alternativnih možnosti, šele kasneje, 2008 sem opustila ta zdravila, ampak še enkrat ponavljam, ne delajte tega brez vednosti zdravnika, kot sem jaz, ker bi mi lahko odpovedala srce, ker sem dobila hude napade, tesnobe, panike, še večje, še hujše simptomi so se mi pojavili potem, ko sem šla dol zdravil, ne? To moram upozoriti, ampak vedno rečem pazljivo, ne? S tem se ne hecati, ne? Ampak jaz sem takrat, moja zdrava kmečka logika, ki je še danes rečem, je zdrava, zdrava in bi mi tudi takrat veliko pomagala, je bilo, Barbara, delaj, pa ne bo depresije, a ne? Ampak potem sem prišla leta 2011 do knjig Vadim Zalan, Transurfing realnosti, Louis Hay, Življenje je tvoje, Joe Vital, Ključ in se meni je dejansko odprlo obzorje. Torej, je rešitev za moje težave. In sem se začela sama soočati s tvojimi težavami, s katerimi se strokovnjaki, psihologi, terapevti, psihiatri niso znali. Pač to je moja lastna izkušnja, ker še vedno rečem, verjamem, da obstajajo tudi dobri. Ampak potem je bilo meni vse kristalno jasno, torej vzrok sem rešila, lahko živim, sem lahko srečna. Ali knjiga zdaj, tol, ta trenutek, vsak mu rečem, živi ta trenutek. Ne? Prav je, da se spominjaš, kaj še narobe v preteklosti, ti občutki, moramo tudi razumeti, da ti občutki še vedno kdaj pridejo na dan. To so podzavestni ti spomini, prepričanja, ki jih potem lahko nadomestimo s pozitivnimi afirmacijami in ponovnim delom na sebi, pa dihanje. Ne? Da bi ljudje več časa posvetili tudi, imam zdaj eno gospod, ki zelo pohvali tudi to dihanje, vtipkajte na Google, globoko dihanje, vdih, izdih, ne? Kako je zelo nujno in zelo dobro za telo, ne? Že, če bi meni svetovali ti strokovnjaki, da bi šla eno uro na sprehod, da bi pisala v zvezek, ne? Tako, ko sem kasneje sama. Sama od sebe sem začela pisati v zvezek, sama od sebe sem začela se aktivirati, iskrati cilje, želje v svojem življenju. In se mi je začelo vse uresničevati. Se vsi vemo, kaj pomeni zakon privlačnosti. A ne? Kar misliš, to dobiš. In se je meni tudi začelo te stvari dogajati. Torej, začeli, omenili ste torej, tehnike pisanja v zvezek. Torej, vsem ostalim, ki imajo kakršnekoli težave, svetujete torej, pisanje. Ja, zelo zdravilno je pisanje. Ker mi ne moramo imeti vedno ob sebi nekoga, ki bi mu zaupali, da jih zapišemo vsaj zvezko, pa mu napišite, danes sem jezen, danes sem nasrečen, no danes pa vidim tudi nekaj dobrega, ne? Kako se sam sabo pogovoriš in si sam sabo. Meni je osebno, tudi moram povedati, ogromno pomaga moj stik z Bogom, Jezusom, angeli, pač osebno sem bolj, sem bila tudi vzgojena v tem duhu in mi je v veliko pomoč ta povezava z izvorom Bogom. Ne? Nekdo pa pač to imenuje kozmos, nekdo verjame v Budo, nekdo verjame v to. Vsak, jaz vedno rečem, ti moraš začutiti tist, kar ti čutiš, to upravljaj. Ravno tako, kot ste prej omenili tapkanje. Poznam gospo, ki je tapkanje pomagalo, poznam pa gospo, ki pravi, da se je skoraj zmešalo od tapkanja, ker potem so je roke kar same od sebe takole delale, ne? Je rekla, to pa ni dobro. Sem rekla, vi morate sami, vsak mora sam začutiti. Nekomu to pomaga, nekomu to. Ni vse za vsakega. Bova nadaljevali, jo, imam tukaj že kar pet ali ne izpostavljene za vprašanje. Tudi vi lahko našo gostjo pokličete v studio in jo karkoli povprašate. Sicer pa je tako, da v tistih stresnih situacijah kdaj potrebujemo res nekoga, ki nam pomaga. In danes lahko pošljete pri nas SMS poročilo z besedo pomoč, glede na to, da so na liniji tudi svetovalke. Tokrat gre seveda bolj za energetsko pomoč kot takšno nadaljavo. Tudi sama bom poslala sporočilo med tem časom pomoč, pa si poglejmo najprej tale oglas, kako to storite. Pomoč 6116.
Tudi vi lahko živite življenje kot v pravljici. Dovolite, da se vam nasmehne sreča v ljubezni. Odprite vrata denarju, uspehu in dobremu počutju. Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vas ovirajo. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Med tem časom, ko čakam na odgovor, vam ga bom tudi prebrala, ne bom skrivala, kje imam očitno kakšen energetski problem. Sem med tem časom tudi sama poslala na 6116, torej SMS poročilo. Na liniji so svetovalke, ki pogledajo vaše blokade, čakre. Tudi ta teden še imamo v bistvu tudi posebno akcijo za vas. Če boste poklicali na številko, boste videli po koncu oddaje, pa tudi Lili bo v drugem delu več o tem govorila, lahko dobite tudi brezplačno analizo čakr in svetovanje. Ampak med tem časom pa seveda pošljite besedo SMS poročilo pomoč. Na liniji so že posebne svetovalke energijske, ki vam lahko pomagajo. Veste, ta stres, ko se nabere ne, v telesu, je težko sam priti, ne? Ker očitno ne znamo, ne? Oziroma ne znate, če ste v nekem takšnem stanju. Jaz še vedno rečem, ne, da jaz takrat res nisem vedela, kaj se dogaja. Zato mi je danes dejansko zabavno in zelo z veseljem delati z ljudmi, ker vem, da takrat človek rabi pogovor, da rabi neko spodbudo in pogled na drugače, na te občutke, ki se mu dogajajo, žalost, nemoč, težave, ki so se mu nakopičili. Takrat, ko sem se pa jaz znašla, je bilo pa tako kot, ne vem, kada je komet padel na zemljo. Nisem vedela, kje sem, kaj se mi dogaja, zakaj so ti občutki. Ampak danes, ko pač živim sama sabo, se soočam sama sabo, svojimi občutki in srečo iščem v sebi, ne zunaj sebe. Tudi jaz sem včasih iskala srečo zunaj sebe, ne vem, če sem nekje nastopala in imela razstave. Ampak to je ta umetna sreča, prava sreča je pa znotraj tebe. Tudi jaz včasih rečem, tudi če čez noč zaprem podjetje in gre za čestilko, jaz bom najsrečnejša ženska na svetu. Zakaj? Ker imam sebe. Ker sem srečala sebe, ker sem zadovoljna sama sabo, srečna z vsemi življenjskimi izkušnjami. Tako, kot danes rečem, sem neznosno hvaležna, da sem prišla v vse te psihiatrične bolnišnice, da sem danes tem ljudem v oporo. Če sem šla jaz iz 20-ih hospitalizacij, na noge se postavila, zaživela svobodno, samostojno življenje, kljub temu, da mi je stroka napisala, da jaz brez tretje osebe ne bi mogla živeti, da so me dejansko že odpisali, torej bo tudi nekdo drug lahko. In dajte, zaupajte nekomu, povejte. Jaz večkrat rečem, če ne pa sosedovi stari mami, nekomu, ki vas bo poslušal. Človeku je treba prisluhniti. Zato si zelo želim, da bi se sistem spremenil v dobro človeka, da bi ljudje imeli dostop do psihoterapevtov, do pogovorov, da bi vsakemu Slovencu in Slovenki to lahko nudili, kadar je težava, ampak da bi to postalo kot burek, da je ne, trpljenje duše, depresija normalno, tudi nič drugačnega kot pa, ne vem, rak, tumor, vse je enako. Ne, vse je rešljivo. Ko pride SMS poročilo, vam ga bom tudi prebrala, očitno pa svetovalke delajo, potrebujejo tudi nekaj trenutkov, ne, da se posvetijo določeni osebi, torej tudi vam, ko boste poslali SMS poročilo. Ampak med tem časom mi samo še povete, v bistvu pogledajte, veliko je ljudi, torej, ki sem omenila, so na antidepresivih. Čutijo tesnobo, pravijo, da pač ne morejo brez, ne vidijo smisla, pa vendar delajo. Pa imajo še po možnosti otroke, ne? V bistvu torej so zaposleni, pa čutijo tesnobo. Kaj naj naredijo? Jaz vedno rečem, da smo si kot še vedno rečem različni. Nekomu celo to antidepresivi lahko pomagajo, drugemu lahko celo zelo škodujejo, tako kot so meni. Jaz sem imela po jemanju psihiatričnih zdravil oziroma antidepresivov zelo pospešena samomorilne misli. Piše tudi v navodilih stranskih učinkih zdravil, zato jaz rečem, da je treba vedno zdravnika obvestiti, kaj se vam dogaja. Ampak večina ljudi, ki jih jaz poznam, ki tudi k meni hodijo, imajo te občutke, ko jemljajo ta zdravila, da nič ne čutijo, da nimajo čustev, da so kot zombiji. Kajti moja izkušnja tudi, ta zdravila so meni zatrla vsa čustva. Jaz nisem bila ne vesela, ne radostna, nič ni bilo iz mene. Bila sem kot zombi, brez čustev. Pa še redila sem se potem izdravili, ko ne vem kaj. Ampak še enkrat rečem, jaz verjamem, ne? Vsak se mora pa sam odločiti. Ne? Nekdo bo pač to možnost izbral, jaz sem izbrala drugo možnost, ker mi to ni pomagalo. Vedno poslušajte sebe. Poglejte, kaj se zdaj dogaja, ne? Koliko je v bistvu napadov, umorov. Ne? Tudi na socialnih medijih se sprašujejo, kaj se zdaj dogaja s temi ljudmi. Ne?
Jaz vedno vprašam, tisti, ki pač žal nekoga poškoduje, žal tudi ubije, vedno se vprašam, katera zdravila je jedel, kaj se mu je zgodilo, kaj ti poznam primere, ki so imeli potem izdravili nasilno samomorilno vedenje, tudi sama, ne? Danes 8 let, ko sem brez tega, tega ni, niti pred jemanjem jaz tega nisem imela. Pod temi zdravili se je vse živo dogajalo. Torej, jaz se vedno vprašam, kaj se dogaja, katera zdravila, poglejmo stranske učinke teh zdravil. Z velikim sočutjem do teh ljudi, zato ker vem, da niso sami bili pahnjeni v to. Tudi jaz, pač, žal sem poiskala to pomoč, ampak še enkrat rečem, treba bi bilo raziskati vsak primer, ker vsi ti primeri, mene vedno zanima, ponavad je nekdo, ki je storil to dejanje, jedel zdravila, v tujini raziskujejo. Imamo CCHR, mednarodno organizacijo, ki ozavešča starše, naj pač, lahko tudi na spletu pogledate, naj ne verjamejo sodobni psihiatrični stroki, ki njihove otroke sili smrtno nevarnimi zdravili. Imamo mednarodno odvetniško organizacijo MDAC, ki zbira primere ljudi, ki so pod zdravili doživeli torej samomorilno ali nasilno vedenje. Torej, dajmo odpreti oči. Kaj je zdaj tukaj narobe? Zakaj pa ljudje, ki jemljajo konopljo? Ne? Jaz imam, poznam ogromno pozitivnih primerov. Tukaj tudi pohvala Jaku Bitencu, predsedniku kluba Kanabis. Torej, ljudje, ki so prej jedali zdravila, so bili samomorilni, nesrečni ali pa celo velike probleme nespečnostjo, ko pa so šli na naravo, torej na konopljo, metom ali so postali boljše razpoloženi, nobenih slabih črnih misli. Zato pravim, da je to treba področje raziskati, da je premalo raziskano in vedno rečem, mene najbolj, jaz se vedno oziram po ljudeh, ki imajo lastne izkušnje. Kajti jaz sem prej, ko sem jaz včasih vprašala psihiatre, psihologe, kaj pa je depresija, ali ste jo doživeli, noben mi ni znal odgovoriti nič. Torej, mene vedno zanima človek z lastno izkušnjo, ne? Vedno. Zanimivo. Takemu tudi verjamem, ne? Pač. Se bova še vrnili na vašo zgodbo. Med tem časom sem prejela tudi SPRS sporočilo, ki mi piše, preverila sem vaše energijsko telo in vidim, da imate umazano auro. To je tisto, kar vam jemlje energijo, tako da boste gotovo tudi precej bolj sproščeni, potem ko tole očistiva. Razen tega pa je vidna tudi blokada na vranični čakri. A ja? To pa povzroča, da ste preveč dovzetni za vplive okolice in tudi za to, kaj si mislijo drugi o vas. Tole vas izčrpava, bolj kot si mislite, ali ste pripravljeni, vam naredim čiščenje. Aha, pač ni mi bilo problem tudi javno povedati, ne, kaj se vidi. Torej, tudi vi lahko pošljete SMS poročilo z besedo pomoč. Gre za v bistvu energijsko čiščenje kot takšno. Potem pa samo tako komunicirate svetovalko, če seveda ne želite poklicati, tako da potem sta dve sporočili brezplačni, zdaj bom nekaj odgovorila, ne? Jaz seveda ne vem, dovolim čiščenje ali karkoli, potem pa si lahko dopisujete in tako delate s svetovalkami, ki so za vas na liniji. Torej, naša tema, depresija, anksioznost, gre za tesnobo v telesu. Ko ste omenili, torej, tehnike, ne? Kaj, deva, tisto, kar sem vas prej vprašala, kaj naj naredi človek, ki se ukvarja, ki ima tesnobno občutja? Torej, prvo, verjetno pač, bo hodil zdravniku, kaj naj sam naredi? Torej, najprej dnevnik hvaležnosti. Dnevnik hvaležnosti, potem naj te občutke, ki jih čuti, ne, da se ne počuti dobro, zapiše in naj analizira. Ne. Recimo, nekaterim to zelo pomaga. Ne. Ali pa sami sebe vprašajte, ali mi ta občutek pomaga, ali ga lahko spustim, ali pa te nekdo drug sprašuje. Jaz se spomnim, ko sva se nekoč z enim gospodom pogovarjala, ki je mu hude tesnobe, skozi je jokov, mislim, da sem ga pol ure spraševala, a ti lahko spustiš ta občutek, ali ti kaj pomaga, na koncu je že smejal, ne, predvsem, da da ven iz sebe, ne, potem imamo razne meditacije, ne, ki te popeljajo v lepše občutke. Vedno, jaz vedno rečem, s tem se je treba soočiti, ne bežati pred tem. Imaš, se pravim, veliko teh vaj, ampak vsak mora pri sebi. Nekomu pa ne koristi meditacija, pa mu tek pomaga takrat, ko to začuti. Ne. Nekomu pa spet, pravim, ne, še vedno rečem, če nekdo čuti, naj gre k zdravniku. Nekdo bo poiskal druge alternativne načine. Dihanje. Ne, že samim dihanjem lahko te občutke spustimo ven iz sebe. A ne, ali pa, recimo, avtogeni trening popolnoma mirna. Imam primere, ki so dvakrat na dan po 10 minut ležali in si govorili popolnoma mirna sem in je, stvari so šle kar počas, čez nekaj časa iz ljudi. Torej, je nešteto in predvsem jaz vedno rečem, bistvo je, ko bomo ljudje postali iskreni, tako kot ste vi javno prej povedali to sporočilo, je lažje, se ti odpirajo stvari. Jaz danes iskreno vse te stvari govorim, iskreno, pošteno,
iskrenost, poštenost, resnica in pomoč drugemu, to mora spet priti v zavest. Ne, ne samo jaz, ampak dejte pomaga drugemu. Zdajte, če vidite nekomu, da mu ni prijetno, jaz imam danes že senzor, takoj vidim nekje, začutim energije teh ljudi, da vidim, da je nekdo bolj vase zaprt, bolj rab, da se ga spodbuja. Ne se norca delati iz teh ljudi, dejte jim pomagati, prisluhniti. So ljudje, tako kot vi, pa jaz. Če pa stigmatizirano v okolici. Jaz vedno rečem, da je to v glavah ljudi. Jaz tega nisem nikdar prav posebej čutila. Mogoče takrat v začetku, ampak ker sem pač že prej poznala veliko ljudi, veliko stvari delala, mi je bilo lažje. Ampak to je v glavah ljudi in ta mit je treba razbiti, da je to enako burek. Ne? Ampak previdnost pa pri zdravilih, če se ne počutite dobro pod zdravili, povejte nekomu. Zato pa tudi ta knjižica. Ja, lahko poveste, ne, da ste mi v bistvu prinesli vodnik za opuščanje uporabo psihiatričnih zdravil. Sicer pa ste rekli, da gre tukaj... V skladu zmanjševanja škode. Ja, v skladu zmanjševanja škode, da je v bistvu to podprlo tudi Ministrstvo za delo, družine, socialne zadeve, ja, ali kako? Ja. Če želite imeti, pokličite v bistvu v studio, pa vam naša gostja podari to knjižico. Ja. Torej, o čem govori? Tukaj več kot na 50 straneh opozorila glede zdravil. Ne? Predvsem pa to, da jemanje teh psihiatričnih zdravil lahko spremeni kemično neravnovesje v glavi. Ne? In je res, jaz po jemanju teh zdravil nisem bila več isti človek. Tudi drugi so opažali, ne, da jaz nisem več ista. Drugače funkcioniraš, ne? Spremeni se vse, struktura. Ne? Tudi nedolgo nazaj, ne, smo bili na nekem slikanju, ne, telesa v Zavodu zdravju, se je prav videlo, da v mojem telesu so še vedno posledice psihofarmakov. Ne? Torej, da ožilje ni v redu, to pušča posledice na telesu. Na to bi morali zdravniki opozarjati. Ne? Nihče ne opozarja na to. Mene nihče ni upozoril, da lahko dolgoročno spremeni. Ja, no, ali bi vam to kaj spremenilo, glede na to, da ko si v enem stanju... Ne, težko. Iskreno, ne, ko ješ pol leta tablete, pa nič ne pomaga, ne? Ja. Pa te nobene upozori, zdaj pa če to ne pomaga, da ima pa nekaj drugega, bi mi večje olajšanje dal, pa če bi mi dal v knjigo, v roke, Louis Hay, ali pa neke pozitivne motivacijske filmčke, ampak tega mi niso dal, ne? Dali so mi vedno barbka, vi imate to, nihče pa mi ni dal nekih vaj, kako se soočati s tem, kako lahko z aktivnostjo, športom, hrana, ne? Prehrana je tudi zelo bistvena. Sadje, zelenjava, dovolj tekočine, pa kurkuma. Ogromno takih, sestavin dvigne lahko naše razpoloženje. Samo na kratko, ker se nava oddaja bližo koncu, torej potem ste dobili tudi službo, ne? Da, kmalo leta 2008, ko sem pač opustila vsa zdravila, Vmes pa ne? Vmes sem občasno delala, ampak od teh zdravil tako nisem bila sposobna delati. Ampak takrat, ko sem jaz sama svoje življenje v roke vzela, sem se zaposlila v mizarskem podjetju, v privrednostnih papirjih kasneje. Potem, ni da ni bilo, potem bila vodja animatorjev zabaviščnega centra, več kot 20 študentov sem imela pod sabo, delala za Porsche tudi več kot 50 študentov pod sabo, glede na to, da so mi hoteli takrat pred leti, 10 leti vzeto pravilno sposobnost in zdaj zadnje 3 leta podjetje, svetovanje in dokazujem, da se da, ko se človek odloči, zdaj pa dovolj, jaz bom nekaj zase naredil. Predvsem vsakmo rečem, to mora biti tvoja odločitev, ali boš kaj naredil in brez nič ni nič. Jaz vse enako, ker moje poslanstvo je motivirati ljudi. Ampak če si brez volje, če si na... Zato pa imaš ljudi, ki te spodbujajo. Zato pa imaš ljudi, ki bodo s tabo verjeli, da če ne moreš danes, boš pa jutri. Kaj pa, če si ne morejo privoščiti, to vse stane. Bodiva realni, ne? Ja. Zato pa jaz vedno rečem, vsakmo predlagam, pa začni, ne, vedno boš nekje najdel koga za pogovor. Imamo pa veliko teh organizacij, tudi ta slišanje glasov in ogromno teh in Kralji ulice, dostopnih teh psihologov, vsega brezplačno, so na voljo, treba jih je poiskati in zdaj slišim tudi od drugih, da v zdravstvenih zavodih naših, ne, mislijo uvesti psihoterapije brezplačno, tako da delajmo na tem, da bo to ljudem dostopno, ne. Je dostopno in motivacijski filmčki, Abraham Hicks, vtipkajte na YouTube, koliko imate nešteto, potem naša čarobna Vila Maja, ogromno, Kristi Žmahar, poznamo vse te pozitivne motivacijske naše, slovenske, ne? Z mano na čelu. Super, ne, tako hitro mi je minila oddaja, Barbka, upam, da sva gledalcem dali v bistvu vsaj
neke podatke, motivacijski govor, kako naprej, ker vem, da je veliko ljudi tudi, ki nas gleda, ki se soočajo s podobnimi mogoče stvarmi, ne tako hudimi še, kot ste jih vi doživeli. Tako da upam, da so naše oddaje tako poučne in da vam lahko pomagamo. Sicer pa imamo na Kozmiki tudi svetovalce energijske, ki so z vami tudi zdaj na liniji. Pošljite samo besedo pomoč. Energijsko pomoč boste prijeli na 6116. Izkoristite te priložnosti, ki so vam v bistvu dane tudi v tej uri. Sicer bo z vami zdaj tudi Lili, numerološko vam bo pogledala, kako stvari stojijo. Sicer pa sem vmes med oddajo povedala, da je ta teden tudi še poseben teden, kjer so vam svetovalci na voljo za brezplačno analizo čakr. Za pogovor o tem, zakaj nastajajo blokade in kaj narediti na sveti. Tako da telefonsko številko boste lahko izpisali tudi zdaj na zaslono bar ka vidite, tudi to je brezplačno oziroma gre super. Po operaterju, ne, glede na to, da gre za super, navadno super. Telefonsko številko. Jutri bo z vami pranoterapevtka Špela. V svojem delu oddaje bo naredila skupinsko terapijo. Še bova govorili o tem, kaj pomeni skupinska terapija, kako deluje. Na trgu so novi izdelki, energizirani geli, ampak pogledajte zdaj ta oglas, mi pa se vidimo znova jutri. Dobar dan, moje ime je Špela in sem skalar prano in pranoterapevt. Lahko me zasledite tudi v oddajah Kozmike. Imam čudovito novico za vse vas, ki v svojem življenju želite več zadovoljstva, dobrega počutja, izpolnenih želja ter obilja. Ekskluzivno, samo pri Kozmiki. Edinstven energijski tretma za izboljšanje vseh področij v vašem življenju. Kar 7 kremnih gelov z blagodejnim delovanjem na čakre. Že danes lahko poskrbite za vse glavne energijske centre v vašem telesu, ki omogočajo, da delujete s polno energijo. Samo v tej ponudbi prejmete vse, kar potrebujete za uresničitev vaših želja in končno odpravite blokade, ki vas ovirajo na poti do sprememb. Pokličite zdaj in si zagotovite največji prihranek za vaš celoten energijski tretma. 7 kremnih gelov za vseh 7 glavnih čakr. Vaš prihranek znaša več kot 50 evrov. Z uporabo kremnih gelov pospešite energijske pretoke, si pomagate pri lajšanju bolečin in končno postanete bolj spočiti, bolj pozitivni in lažje premagujete svoje težave. Zato ne odlašajte več. Pokličite na številko 01-589-6636 in si zagotovite najboljšo ceno za vaš osebni ezoterični tretma, ki vam lahko spremeni življenje na bolje. Pri naročilu kompleta prihranite kar 53 evrov. A to še ni vse. Pokličite zdaj na številko 01-589-6636 in popolnoma brezplačno vam bomo priložili še barvni priročnik s številnimi koristnimi nasveti, preizkušenimi tehnikami in vajami. Barvni priročnik v vrednosti 24,90 evra je v tej neverjetni ponudbi lahko vaš popolnoma brezplačno. Pa poglejmo, kako izgleda, ko si privoščimo osebni ezoterični tretma. Gospa Rezika, vi prvič uporabljate naše kremne gele, kaj ne? Jaz danes prvič uporabljam kremni gel, zbrala sem si tega le za črno čakro, ker v knjigi piše, da je črna čakra odgovorna za spomin, proti živčnosti in zmedenosti. Zdaj bom počakala, da bom videla, kaj bo. Kremni gel zelo lepo diši, mi je zelo všeč ta von. In mislim, da se že kar počutim malo bolj sproščeno. Gospa Tončka, vi pa jih uporabljate že nekaj časa, kaj pa vi pravite? Mažem se že en teden, vsak dan trikrat, tako kot piše v navodilih. Moram reči, da mi je bilo malo strah, da ne bom znala natančno uporabljati navodila. Vendar so tako enostavno napisane, da mi je zdaj pravi užitek. Moram reči, da se zbujam polna energije, moči in da me tudi glava čisto nič več ne boli. Prijateljica mi je rekla, da je zadovoljna s tretmajem za pridobivanje denarja. Jaz bom tudi to počela. Kremne gele uporabljate glede na vaše težave. Vaše čakre namreč razporejajo energijo in tako vplivajo na čisto vsako področje vašega življenja. Ni pomembno, ali ste mladi ali v zrelih letih, moški ali ženska, samski ali vezani, preskrbljeni ali nenehno v skrbih za denar, polni energije ali pa izčrpani in naveličeni.
Vedno morate poskrbeti za svojo energijsko pretočnost in za svoje čakre. Zakaj si ne bi pri tem pomagali in hitreje prišli do rezultata? V tej ekskluzivni ponudbi dobite 7 kremnih gelov za podporo vsem vašim čakram v priročni embalaži in ličnem pakiranju ter barvni priročnik z navodili in nasveti v vrednosti 24,90 evra. To je resnično izjemen ezoterični tretma, ki si ga končno lahko privoščite v udobju vašega doma. Lepo, lepo pozdravljeni tudi z moje strani. Kako zanimiva oddaja za nami, kaj ne? Ravno kar boste si lahko pogledali naše posebne kreme. Ko govorimo o tem, da mi prevzemamo odgovornost za sebe, je to definitivno en način, kako to lahko storimo. 7 različnih krem za 7 različnih čakr bo celostno vplivalo na nas. Ne glede na to, na katerem področju se počutimo šibke. Včasih smo fizično bolj utrujeni, včasih smo malo bolj slabe volje, teže najdemo pot ven iz svojih težav. Ko govorimo o našem kompletu, govorimo torej o celostnem pristopu. Kot ste ravno kar si lahko pogledali, lahko ga naročite po znižani celi na številki 015896636. Kot obljubljeno pa, nekaj malo 10 več, jutri bo Špela imela prav posebno oddajo, v kateri bo tudi nagradna igra. Tisti, ki že dalj časa spremljate našo oddajo oziroma ste bili pozorni ta teden, veste, da če pokličete na to številko, torej 015896636, si lahko privoščite brezplačno analizo čakr. Podobno kot naša Mojca, bodo tudi vam naše svetovalke pogledali, kje so blokade, kako se z njimi spopasti, na kaj biti pozorni, mogoče niti ne bi pomislili, da morda je potrebno čiščenje in tako naprej. Torej dobite brezplačno analizo čakr in se avtomatsko uvrstite v nagradno igro. Naša Špela bo nekomu jutri podarila kremo, imela bo pa tudi posebno skupinsko terapijo. Se pravi, celostno smo pristopili k zadevi, po eni strani boste točno vi vedeli, kakšne so vaše čakre, v kakšnem stanju so, na katere čakre morate biti pozorni. Obenem potem bo jutri tudi terapija in z malo sreče boste mogoče tudi dobitnik te kreme. Torej nič 15896636 je številka. Če pa vas ta komplet kliče, pa kot ste videli, je trenutno zelo, zelo znižen, celo 53 evrov nižja cena je. Če ga boste naročili do konca oddaje, prejmete to brezplačno poštnino in zraven tudi knjigico, v kateri se boste lahko veliko o svojih čakrah in o ravnanju le-teh tudi naučili. No, naš prvi del oddaje je bil vse prej kot dolgočasen. Če slučajno se v podobni situaciji, ko ste, prej smo rekli, lahko ste fizično zelo utrujeni, ste brez volje, ste kot cunja, spomladanska utrujenost je že mimo, če smo iskreni, torej če ugotavljate oziroma opažate, da se slabše počutite, oziroma potrebujete nekoga, da vam prisluhne in vam pomaga. Kot je naša Mojca tudi že povedala, naši energijski svetovalci in svetovalke so vam zdajle na voljo. Ključna beseda je pomoč, številka je 6116. Prva dva odgovora boste prijeli brezplačno. Se pravi, tudi vi lahko že takoj zdajle dobite nekako opis tega, v kakšnem stanju so vaše čakre, vaša aura, na kaj biti pozorni. Lahko vam tudi že naredijo čiščenje, tako kot ste lahko pri naši Mojci pogledali. Torej, telefone v roke, tako zelo enostavno je to. Napišite ključno besedo pomoč in pošljite na 6116. Če ste sramežljivi, če ne želite razgaljati svojih težav, lahko tudi samo pošljete to ključno besedo na to številko. Vemo, da energija teče sama, energija točno ve in zazna, torej naši svetovalci se bodo nadaljavo povezali z vami in delovali točno tam, kjer vi v tem trenutku pomoč, podporo in zdravljenje potrebujete. Torej 6116 je ključna beseda, do konca oddaje imamo še nekako pol urce časa, torej izkoristite, tudi če gre samo za stari dobri firbec. Veliko krat, če dovolj zgodaj opazimo, da nekje nekaj ne štima, lahko stvari preprečimo. Torej naj vam ne bo odveč. Ključna beseda je pomoč, številka je 6116, do konca oddaje, torej prva dva odgovora prejmete brezplačno. Z vami bodo delali naši energijski svetovalci, torej terapevti, ki vam lahko z energijsko terapijo takoj zdajle tudi že priskočijo na pomoč. Torej 6116, ključna beseda pomoč, jo bomo še do konca oddaje ponovili. Mi pa se bomo zdajle malo posvetili številom. Tudi števila namreč lahko pomagajo. Naša gost je danes že omenila v nebozete mojstre in angele, poznamo tudi kristale, marsikaj nam je postalo v zadnjih letih blizu. Ko govorimo o Doreen Virtue, pa govorimo o Louise L. Hay in o podobnih avtorjih, marsikaj, kar se nam je mogoče še 20 let nazaj zdelo tako zelo hecno, če ne celo zmešano, nam je zdaj domače.
Moje veliko upanje je, da bo to postala tudi numerologija, kajti tudi števila lahko pomagajo. Število 9 je tisto, ki simbolizira celostno zdravljenje, ki simbolizira vse energije. Število 9 je tisto, ki prinaša sočutje, ljubezen in svetlobo. Torej, tudi če si ničesar drugega, kar bomo danes se pogovarjali, ne zapomnite, naj vam število 9 ostane v spominu. Torej, število 9 je tisto, ki lahko ne glede na to, s kako situacijo smo se nekako soočili, nam pomaga. Pomaga nam v prvi vrsti s tem, da nam nekako vcepi občutek, da nismo sami, da smo vsi med seboj povezani in da bo še vse v redu. Torej, ko govorimo o stresnih situacijah, ko govorimo tudi o situacijah, ko denimo ste v finančni stiski, ko govorimo o situacijah, ko težje sprejmete, ko vam mogoče nekdo želi pomagati, pa vas je strah, tudi to se dogaja, da imamo zadržke, da smo se v preteklosti opekli, pa ne zaupamo in tako naprej. Si zamislite število 9. Število si lahko zamislite, lahko ga napišete, pa ga date v žep, v denarnico, mogoče ga napišete kar na telefon, mogoče ga boste imeli pod tipkovnico in tako naprej, pod blazino, na postelji. Lahko ga torej napišete, narišete, lahko ga pojete, lahko ga vizualizirate. Tako kot znamo vizualizirati svetlobo, ki nas objame, podobno lahko zvizualiziramo tudi števila. Torej, vabljeni seveda tudi, da pokličete mene na 090-6363, mi zaupate svoj rojstni datum in področje življenja, kjer bi potrebovali podporo, pa bomo pogledali, katero število bi vam v tej situaciji v povezavi s katero barvo najbolj pomagalo. Torej, 090-6363 je pa številka studija, vaš rojstni datum potrebujem in boste rekli, Lili, rabim pomoč, rabim več denarja, katera številka mi bo pomagala, bomo pogledali vaš rojstni datum, števila, ki so v vašem rojstnem datumu in zraven povedali tudi barvo. Barve vemo, da so tudi močno orodje in ko to povežemo z energijo števila, seveda lahko močno vplivamo na pretok energije. Torej, 090-6363 številka studija, vabljeni v mojo družbo. Tudi podobno govorimo, ko govorimo o ljubezni, vsi tisti, ki ste samski, obdajajte se številom 6. Če ste prizadeti v ljubezni, se boste obdali s kombinacijo števila 6 in 9. Devetka je tista, ki če jo damo na koncu, prinaša zdravljenje na tem področju. Ko govorimo o notranji moči, denimo, da ste šibki, da nekako ste zgubili zaupanje, da se bo življenje še uredilo. Imate temne misli, mogoče ste, veste, včasih, ko nas je strah, pa ko smo utrujeni, pa ko smo v stiski, se nam zdi, da je vse črno okrog sebe in veliko kot tistih priložnosti, ki jih imamo, preprosto ne vidimo. V tem primeru vam bo pomagala kombinacija 7-8-9 ali 7-9. Izberite tisto kombinacijo, ki jo vi čutite, da vam je blizu. Tako kot je to naša gostja dejala, poslušati moramo sebe. Ko govorimo o naših mislih, ko ne zaupamo v sebe, ko sebe kritiziramo, ko smo na sebe jezni, bomo nadaljevali. Dobar dan, želim. Dobar dan, Sabina, pri telefonu. Pozdravljeni, Sabina. Mene pa zanima, na katerih področjih mi lahko števila pomaga, glede pač na moj datum rojstva. Na vseh v bistvu. Aha. Ok. Bi mi zaupala rojstni datum? Aha, je pa 17.1. Aha. 1978. Močen datum. Zdaj, ko gledam, jaz tudi, ko vidim vaš rojstni datum, a ne, določene karakteristike vas tudi vidim, ker imate močno sedmico, pomeni, da ste zelo močna v umu, se pravi, afirmacije, stvari, s katerimi si lahko z umom pomagate, so zelo dobrodošle. Kajti, če ste vi prepričana, da je nekaj nemogoče, potem tudi sebe znate včasih blokirati. Pa še tako bom rekla, no, zelo ste hitra, zelo ste tudi sposobna, ker imate tudi veliko enk. Tukaj je potem en velik izziv, ki se mu reče perfekcionizem. Ne grejo vse stvari čez noč. A veste, to ne pomeni, da ste vi nesposobni. Da vam kratko povem, kot da bi bili prijateljici na kavi zdajle. Ko gledam vaš rojstni datum, močno kombinacijo imate, znate se obrniti, znate razmišljati, hitro se naučite stvari, znate organizirati stvari. Zelo ste sposobni sama kot taka. Potem pa seveda tiste situacije, kjer se pa stvari komplicirajo, pa lahko vplivajo na vašo samozavest. Torej, določene stvari resnično ne grejo čez noč. Jaz vem, da zakon privlačnosti govori drugače, ampak jaz bom tako rekla, še vsak dojenček rabi v povprečju 9 mesecev, da pride na svet. Tako da, če kakšne stvari dalj časa trajajo, kot bi vam pasalo, ker vi ste zelo, ko gledam vaš rojstni datum, vi ste zelo tako download. Jaz tole zdaj le bi, tako da tukaj...
In definitivno imate to sposobnost za marsikaj, ampak določene situacije res rabijo svoj čas, tako da takrat je pa zelo pomembno, da vi na sebe niste jezna, se pravi, da se vi sebe ne karate v smislu, to bi že mogel biti, pa boljš bi mogel biti, pa tako naprej. Prav je, da vas ta perfekcionizem spodbuja, da vas motivira, da vam pokaže, aha, Sabina, tole lahko še malo drugače narediš, ne pa da rata kritika. Tako da, za katero področje bi pa midve rabile, kakšno številčno kombinacijo? Zdaj v bistvu pričakujemo dojenčka. Oh! Vi ste letos v osebnem letu ena, tako da me ne čudi, čestitam, čestitam mamici. Drugače pa tako, glede na to, da ste vi letos v enki in da imate tudi enko zelo močno prisotno v rojstnem datumu, bova enko zraven vključila. Zelo pomembno je, da tudi našo energijo zraven damo, a ne? Tako da jaz bi rekla, 6-1-2, ko govorimo o dojenčku, o nosečnosti, o družini, o domu, je šestka tista, ki prinaša toplino. Enka je tista, ki je vaša energija, ki bo tudi vam pomagala, da ste močna, da ste fizično močna, a ne? Dvojkica je pa potem tista, ki družino nekako poveže. Seštevek je 9, ki smo ga danes že omenjali, a ne? 9, ki je število zdravljenja, sočutja, svetlobe, ljubezni. Tako da jaz bi čim večkrat se spomnila na število 6-1-2, lahko ga tudi napišete, pa ga mogoče date pod blazino na postelji, ali pa lahko ga tudi na trebušček napišete, tako da čim večkrat se povezvati s to številkico. To velja tudi za očkata, mimo grede. Prav. Če je odprtem stvarem, seveda, fantki včasih niso. Tako da lahko tudi mogoče napišete, mogoče lahko tudi napišete na listek, pa date potem kozarec gora. Veste, tako kot delamo eliksire s kristali, podobno lahko delamo tudi števili. Tako da čim bolj ustvarjalno, ustvarjalnosti glede na to, da imate toliko enke, vem, da vam ne manjka, pa vi dobro ste v pisanju, no? Tako da mogoče res, če kakr zapišete čim večkrat 6-1-2, se bo tudi, ker je vam to blizu, toliko bolj aktivirali. Tako da, gospa Sabina, hvala lepa za vaš klic. Vse dobro vsem trem, pa en lep dan naprej še želim. Hvala, nasvidenje. Takole, dragi moji, številka studija 0906363, za tiste, ki pa niste dovolj korajžni ali pa imate kakšno drugačno vprašanje, pa poglejmo, kako ga lahko postavite, kar preko samo se sporočila. Ste brez energije? Imate težave v službi? Z denarjem? Se vam zdi, da nikakor ne morete najti sreče v ljubezni? Pošlite SMS blokada na 6116. Izkušeni svetovalci bodo pregledali vaše čakre in prečistili blokade, ki vam ovirajo pritok denarja, ljubezni, dobrega počutja. Naredite nekaj zase. Pošlite SMS blokada na 6116. Torej, danes se pogovarjamo o tistih trenutkih, ko je prav, da nam nekdo pomaga. Res je, da naš ego lahko trpi, res je pa tudi, da včasih imamo občutek, da smo sami. Da nikjer ni nikoga, ki bi nas lahko razumel, kaj še ne nam pomagal. Veliko krat se zgodi, da so nam prijatelji obrnili hrbet oziroma, da ni prijateljev, ko smo v težkih situacijah, včasih se resnično zgodi, da ljudje kar stran od nas bežijo. Poznate ta občutek? Mogoče ni res, da stran bežijo, mogoče je tak občutek samo znotraj nas samih, kakorkoli že. Pri Kozmiki vam vedno želimo preko kakršnih kol težav, izzivov in lepih trenutkov seveda pomagati, zato je današnja oddaja posebej namenjena temu. Takim izzivom, s katerimi se težje soočamo sami in o katerih morda tudi težje spregovorimo. Naša gostja je v temu zelo pogumna, bom rekla skoraj da revolucionarna, veliko podatkov nam je dala, veliko je povedala. Torej, če ste se našli v podobni situaciji ali pa ste preprosto samo preutrujeni in vas je minilo, dokar pa domače povemo, včasih se zgodi, da se nam zdi, da butamo z glavo v zid, da se ne premaknemo naprej, da ni važno, kaj počnemo, vedno znova se zaletavamo v iste težave, v iste izgube, v iste razočaranja in slej kot prej mogoče tudi vržemo puško v koruzo in prenehamo poskušati. Torej, za vse take primere danes za vas so z nami naši energijski svetovalci, tokrat preko SMS svetovanja. Ključna beseda, ki vam danes prinese prva dva SMS sporočila brezplačno, je torej pomoč. Če vam je nerodno, če se ne želite spuščati v debato, kaj se dogaja in kaj pomoč potrebujete, potem preprosto pošljite samo besedo pomoč na številko 6116. Nihče od vas ne pričakuje niti ne zahteva, da se odpirate na silo, vedno je treba poslušati sami sebe. Definitivno pa, če čutite, da bi zaupali, na katerem področju to pomoč najbolj potrebujete,
gre zdaj za fizično počutje, mogoče se slabo počutite, mogoče ne vem, vas nekaj boli, imate to vročene tegobe in boste seveda to zaupali našim samosvetovalcem. Oziroma tudi, če govorimo o težavah, ko smo obupani, ko smo žalostni, ko smo tudi depresivni, seveda lahko tudi to zraven dopišete. Torej, ključna beseda je pomoč, do konca oddaje imate še nekaj minut časa, prva dva odgovora prejmete brezplačno. Ko se pa tudi v prvi polovici oddaje že lahko videli, Mojca je poslala SMS, dobila je nazaj vpogled v svoje čakre, v svojo auro, se pravi na energijsko stanje njeno in zraven tudi seveda, če boste odpisali, da se s tem strinjate, vam bodo naši SMS svetovalci čakre lahko očistili, vam tudi že naredili energijsko terapijo, odvisno tega, kaj vi potrebujete. Seveda vam lahko zraven tudi svetujejo, kako se čistiti, kako se zaščititi, kako se okrepiti. Veliko lahko sami naredimo, veliko krat pa ne vemo, kako. Veliko krat tudi počnemo stvari, ki jih prebiramo v knjigi ali na internetu, pa mogoče v dani situaciji za nas niso najboljše ali pa niso učinkovite. Pri teh zadevah je vedno tako. A veste, spravim, če imamo polomljeno nogo, ne bomo šli k okulistu. Pa to ne pomeni, da je z okulistom kaj narobe. In ko govorimo o energijski terapiji, je veliko krat podobno. Počnemo določene stvari v dobri veri, da nam bodo pomagale, morda pa težava, torej vzrok, tiči nekje popolnoma drugje. Zato pa so danes z nami naši samosvetovalci, so energijski terapevti, povezali se bodo z vami nadaljavo, točno pregledali, kje so blokade, kje so težave, kje pa mogoče je vse super, fino, fajn, pa je tudi to dobra novica, s katero lahko pričnete dan. Torej, konkretno za vas bodo povedali, kaj početi, kako početi in seveda vam bodo lahko že tako izdalje tudi z energijsko terapijo pomagali. Tudi vsi tisti, ki ste skeptični, vsi tisti, ki pravite, to je samo mahanje z rokami, to nič ne velja, vas pa, bom skoraj da rekla, izzivam, poskusite. Torej, številka je 6116, ključna beseda je pomoč, če želite, lahko seveda opišete, na katerem področju bi potrebovali pomoč ali pa preprosto pošljete samo to. Torej, vsa anonimnost, vsa diskretnost vam je zagotovljena, številka je 6116, ključna beseda je danes pomoč. Tukaj smo zato, da vam pomagamo v življenju, včasih malo bolj sončno, včasih malo bolj oblačno, prav pa je, da si med seboj pomagamo. Tudi to je pravzaprav nauk svete dualnosti. Ko govorimo o svetu, v katerem smo zdaj, tretja dimenzija, jo poimenujemo, dualnost, noč, dan, levo, desno, črno in tako naprej, tema, svetloba. Vse potrebujemo in vse imamo v sebi. Vsi smo kdaj, bom rekla, na podnu, pa vsi smo kdaj na zvrhu sveta. Nič ni narobe s tem, da zaprosite za pomoč, kadar se ne počutite dobro. Ker je to včasih v danem okolju, kjer smo težje, pa mogoče ne zaupamo ljudem, ki so v naši bližini, mogoče so nas tudi že razočarali, zato so vam danes na voljo naši samosvetovalci, popolnoma diskretno in popolnoma anonimno, nihče ne bo vedel. Torej, če vas mogoče ego nagaja, včasih je tako, včasih težko poprosimo za pomoč, moč ravno zaradi našega ega, ki pa nam nagaja te dni, bliža se datum 19. Tisti, ki sledite naše oddaje, veste, da z numerološkega stališča je to ravno karmični dolg povezan z našim egom. Torej, včasih je ego tisti, ki nam preprečuje, da bi si priznali, da nekaj ni v redu. Torej, danes morda si dajte dovoli takole malo poškiliti tudi skozi to špranjo, pošljite ključno besedo pomoč na 6116. Imate še 12 minut časa do konca oddaje. Torej, tole velja samo tekom oddaje. Po oddaji se bo to zaključilo. Torej, 12 minut imate še časa, da pošljete ključno besedo pomoč na 6116. Prejmete energijsko terapijo, dobite nazaj tudi konkreten odgovor, kot smo videli prej pri Mojci, v kakšnem stanju je vaša aura, vaše čakre, tako boste vedeli točno z katero svetlobo denimo se obliva. Saj vemo, da vsaka čakra je povezana z določeno svetlobo, z določenimi stvarmi, s katerimi se da pomagati. Torej, ne odlašajte, ta ne bo oddaja prehitra konec. Ključna beseda je pomoč in številka 6116. Podobno je bila tudi za vse tiste, ki vas zanima, kako vam lahko številke pomagajo. Je pa številka 090-6363. Krasno, to je bilo pa res hitro. Dobar dan, želim. Ja, dobar dan. Prosite, ali lahko nekaj jaz vprašam? Jaz bi rada vprašala za sinove, če kaj čaka v spremem v glede ljubezni. Ok. Bi mi zaupala rojstna datuma, gospa? Ja, 25.6.89. Samo sekundico, da jaz tole zračunam. Hvala.
Tale, ki je rojen 13. Sicer se sooča z določenimi izzivi tega števila 13, se pravi lastna vrednost, kako se postaviti za sebe, kako biti pošten, ampak to zdaj govoriva zelo nasplošno. Ko govoriva pa samo o ljubezni, je pa on v osebnem letu 6, se pravi za njega velja letošnje leto, bo ostalo kot eno izmed ključnih let, ko govorimo o ljubezni. Je pa zelo pomembno, da se nauči tudi ljubezni do sebe. Se pravi, da ga kakšna zelo simpatična punca ne namaže na kruh, vam bom kar tako povedala po domače, da pomembno je, da zna tudi on postaviti mejo. Prav je, da je prijazen, prav je, da pride naproti, ampak neka meja pa mora biti, da ni preveč vodljiv. No? To bi bilo pri njemu za opozoriti. Je pa v letu, ki dejansko simbolizira poroko, družino in to vrstno energijo. Se pravi, je v zelo romantičnih energijah, da tako rečeva. In takrat nas včasih ta zasanjenost, ti rožnate očalce, ki jih imamo, ko smo na frišno zaljubljenju, včasih malo preveč odnesejo. Zato opozarjam. Sin, ki je rojen 5. četrt... Kar? Ja? Ja, tole, sem bitela vprašati, ker zdaj ima eno punco, pa ne vem, kako so to punce, ne vem. A mogoče veste njen rojstni datum? Lahko pogledala. Pa ne bi vedla. Ne bi vedla, škoda. Ja, zdaj v samem obdobju, tako bova rekel, v samem obdobju je dobrem. On kot on. Obdobje je zelo ugodno za tiste ta prave povezave, za biti zaljubljen. Glede na to, da je pa 13. rojen, se pa v tem obdobju uči postaviti tudi za sebe. Sprav vedno je tudi kombinacija tega, kdo mi smo. Ne? Tako da škoda res, da mogoče nimate tudi njenega rojstnega datuma, da bi še njo pogledali. Dokler bo on resnično pazil na to, da sebe ne zgubi, da ne pade preveč pod njen vpliv, bo vse v redu. Tako da, ker samo obdobje... 20 vem, da bo stara, zdaj pa nisem točno. Aha, ja, jaz bi bolj rabila dan pa mesec. Tako da, mogoče, če boste zvedla pa v kakšno drugo oddajo, dajte še enkrat poklicati, pa bova točno to pogledale. Res, zakaj pa ne, če lahko, ne? Tale, ki je rojen 5. četrti, je pa letos v letu 1. Se pravi, za njemu se pa obeta ogromno novih ljudi. Ko govorimo o ljubezni, je tudi možna nova resna zveza, predvsem v drugi polovici leta, z nekom pa polnoma novim. Če bi se njemu vrnila kakšna oseba iz preteklosti, ni najbolje. No, on je v obdobju novih začetkov, novitet, napredka, novih ljudi. Tudi ko govoriva o študiju, o službi, o projektih, na splošno nove stvari ne izbira letos. Se pravi, tudi če bi mu bila kakšna teklica zelo simpatična, naj bo to nekdo, ki ga je na novo spoznal. Če bi se kakšna bivša simpatična... Ja? Ja. Zato to punco prvo, 11. september je, drugače pa 20 je stara za prvega sina. Aha, super. Ja, bova pogledala. Lejte, ona je pa letos v osebnem letu 3, v redu kombinacija je. Ona je tudi v obdobju, ko je lahko zelo, zelo, ampak je res zelo zaljubljena. Kadarkoli na nas vpliva število 3, res stvari zelo močno čutimo. Tako da sama kombinacija obdobja med njima je pa v redu. In tudi ona kot 11.9. Ne vem, če ste tudi v pričetku daje ujela število 9, vedno simbolizira zdravljenje. Tako mehko energijo ima, je pa res, da zaradi te 11-ke se mogoče lahko zdi bolj ostra kot je. Ona ima sicer zelo razvito intuicijo, ampak včasih lahko je malo nerodna v izražanju, zato se včasih lahko zdi, da ji, zdaj bom rekla, da paše komandirati. V bistvu gre pa samo za to, samo za mogoče malo nerodno izbrane besede. Ne, jaz bom tako rekla, glede na to, da je ona v 3 in on v 6, definitivno je to odnos, ki bo za oba dva pustil pečat. Oba dva sta v takem obdobju, tudi sama kombinacija števil, on se preko 13 uči ljubezni do sebe postaviti mejo, ona se pa preko 11 uči poslušati svojo intuicijo. Se pravi, ona nima nekega aspekta, kjer bi mogla tudi mogoče ona odnose prečiščevati, pa da bi rekla, joj, me skrbi za vašega sina, ker se ona sooča z nekimi stvarmi. Tako da ne. Je pa res, da oba dva sta v obdobjih, ko so čustva malo bolj intenzivna. Se pravi, če je kdo užaljen, to lahko pomeni tudi, da res na polno mulo kuha. Ne tako zelo resno vzeti bo minilo. Ja, tako, iz okolice, ko gledamo, je lahko zelo dramatično, je lahko zelo ojojojojoj, ne, pa v bistvu ni to kudost. Ta pa oba dva v takem obdobju, ko nekoliko pretiravata. Tako da bo minilo, pa boste videli drugo leto, boste veliko bolj umirjena, leto se pa res mogoče na trenutke podobne kakšni telenoveli. Ni tako intenzivno. Ja, kot so začela, komen, tako, ja. Tako je zdaj še vse zelo razburkano, pa zelo, zelo strastno, bova rekla. Tako da je pa ugodno obdobje, no, in tudi njen datum je luškan, tako da naj vas ne skrbi. Bosta preburkala te telenovele, prizore in bo drugo leto vse bolj umirjeno.
Okay. Dobro, se pravi, tale, ki je, takole, tale peti, četrti, sva rekli nove osebe, ta večji je po osebnem letu pet. Za njega pa velja, če bi leto se pojavil kakšen nov odnos, velika verjetnost je, da bo bolj kot ne bežen odnos, se pravi, on šele drugo leto prihaja v obdobje, ki je bolj naklonjeno resni zvezi, tako da velika verjetnost je, da bo šlo bolj za kakšno romanco ali avanturo. Velika verjetnost je tudi, da mogoče mu bo kakšna punca zelo, zelo všeč, pa se bo potem izkazalo, da ni tako zelo ali zanesljiva, ali si nista kompatibilna. Tako velika verjetnost je, da ta odnos potem, če bi ga začel, ne bo trajen. Kar pa ne pomeni, da ne bo strasten. No? Petka resnično simbolizira prav strast. Tako da njega bolj kot ne pa kakšna poletna romanca čaka letos. Bo pa drugo leto. Se pravi, drugo leto gre po podobno energijo kot tata prvi sin. Tako da v drugem letu vas čaka pa potem še druga doza. Super. Da tako rečeva. Okay. Hvala lepa tudi vam, gospa, lep dan. Želim nasvidenje, srečna. Takole kot vidimo, v številih se marsikaj skriva. Ponovimo pa še enkrat. Danes se pogovarjamo o tem, da je prav, da poiščemo pomoč. Zato so tudi z nami energijski terapevti. Vemo, da je ključna beseda pomoč, številka 6116. Pa si dajmo pogledati še enkrat prispevek. Vaša prihodnost. Prišel je čas, da vzamete usodo v svoje roke. Astrologija. Numerologija. Vedeževanje. Ne veste, kako bi se odločili, katero pot bi izbrali. Boste uspešni. Ljubezen. Denar. Kariera. Sreča. Skupaj ustvarjamo vašo prihodnost. 6116. Odgovori na vsa vaša vprašanja. Pošlite SMS z vašim vprašanjem na 6116. Torej številka nam je že dobro poznana, 6116, ključna beseda, ki je danes v ospredju, je pomoč. Torej, če želite, lahko opišete svojo situacijo, sicer pa lahko pošljete samo besedo pomoč na 6116. Do konca da imamo samo še nekaj minut in v teh minutah boste prva dva odgovore prejeli brezplačno. In ker se naša oddaja izteka, imamo še 3 minute časa, pa bomo zdaj do konca oddaje rekli, da veljajo vse ključne besede. Torej, če nimate občutka, da bi potrebovali pomoč, vas pa sila zanima, kaj čaka v ljubezni, podobno kot gospa, ki je ravno kar klicala, boste torej napisali ključno besedo ljubezen, če vas zanima služba, boste napisali služba, če vas zanima posel ali denar, boste napisali posel oziroma denar. Torej tista zadeva, ki vas zanima, v tem primeru pa čim bolj jasno postavite vprašanje, torej čim bolj jasno in definirano oblikujte, kaj vas zanima, dodajte svoj rojstni datum in pošljite na 6116. Imate še točno 2 minutki in pol časa, da prejmete prva dva odgovora brezplačno, torej če pošljete svoje vprašanje pred iztekom oddaje, tudi če bodo odgovori prišli kasneje, kar je seveda logično, bosta prva dva odgovora kot darilo. Torej 6116, če potrebujete pomoč, napišite ključno besedo pomoč oziroma tisto, kar vas zanima. Mi smo danes govorili o tem, da je prav, da si poiščemo pomoč, poiščemo se lahko tudi v številih. Torej devetka je tista, ki nam pomaga zdravljenjem. Ko govorimo o denarju, o težkih finančnih situacijah, bomo napisali 8-9, dali v denarnico in potem čim več, kot tudi samo energijo števila 8 in 9, si predstavljali. Torej, vizualizirate jo lahko, lahko pišete ta števila, lahko jih rišete, lahko si naredite obesek, lahko si naredite eliksir, kot smo se pogovarjali z gospo Sabino, lahko ta števila napišete, zvečer postavite gor kozarec z vodo in potem zjutraj popijete. Ko govorimo o ljubezni, smo rekli 6-9, če govorimo o zdravljenju, če govorimo o novem odnosu, pa 6-1-9. Ko govorimo o notranji moči, o tem, da potrebujemo več optimizma, da mogoče vidimo zelo črno gledo stvari, potrebujemo več kreative, takrat vedno pomaga število 3, če se pa še posebej počutite potrti, v tem primeru pa 3-9. Torej, če ponovimo na kratko, prva številka je tista, ki bo prinesla vpliv, trojka je optimizem, kreativnost, nove ideje. Enka je tista, ki nam bo prinesla zagon, devetka pa je tista, ki bo prinesla zdravljenje. Torej, dragi moji, uporabljajte tudi števila. Naj vam ne bo nerodno povedati, da mogoče ste v stiski, da potrebujete pogovor, da potrebujete pomoč in potem seveda se temu tudi odprite. Okoli nas, zdaj, lejte, sije sonček, včasih je vse tako lažje, čim je zunaj sonce,
pojdite v naravo, vzemite si čas za sebe in predvsem imejte sami sebe radi, tudi takrat, ko ste objokani in morda žalostni. Tudi takrat si zaslužite svoje ljubezni. Jaz vam rekla hvala lepa za vašo družbo. Želim vam en lep in sončen dan še naprej. Vabljeni seveda pa tudi jutri v goste naši Špeli. Bom držala pesti, da boste morda ravno vi tisti, ki boste v Rinini nagradni igri prejeli svojo kremo. Torej, en čudovit dan še naprej. Podarite si en objem, imejte se radi in vejte malo ven na sončka. Nasvidenje!